Embalaža blašev je klasična črna paleta, kot smo jih vajeni že pri njihovih paletah ličil. V bistvu črna mat paletka za sijočim napisom slik. Paletke ima tudi vgrajeno ogledalce. In pa v bistvu veliko površino, tako da lahko zajamemo rdečilo, kar v bistvu precej olajša samo nanašanje rdečila. Rdečila so izjemno dobro pigmentirana, tudi zelo lepo se nanašajo. Edino, kar je mogoče težava pri samem izbiranju, je to, da so uradne fotografije blašev precej temnejše in odtenki spadajo precej bolj zamolkle, kot so v resnici. Zato pri nakupovanju vedno preveri tudi svoče izdelkov. Pomegranate je izjemno lep ciklamen odtenek, upam, da ga boste videli dobro, ki ima tudi precej leska in izjemno pigmentiran. Zelo dobro pa pristaja tistim ženskim, ki so malenkost temnejše, imajo malenkost temnejšo polt in ker ima kot sam že precej leska, dejansko dodatna uporaba iluminatorja niti ni potrebna. Rose Gold je odtenek, ki ga zelo veliko krat primerjajo, ker cenovno ugodnejšo verzijo Narsovega blusha z imenom Orgazem. Dejansko gre tudi tukaj za izjemno lep pink blusher z zelo veliko zlatega sijaja. Zopet ga lahko uporabljamo samostojno, brez uporabe osvetljevalca. Prestaja pa dobro predvsem na tistih, ki imajo mogoče malenko svetlejšo polt. Če iščeš nek osnovni blusher, ki bo na obrazu spadal zelo naravno, je to definitivno slik koral. V bistvu gre za koralno rdeč, mat, popolnoma mat odtenek, ki na obrazu izpade kot naravna rdečica, se pravi izjemno naravna. Live Speech je nežno breskov odtenek, zgleda takole. Tako kot koral je tudi ta popolnoma mat. In izpade izjemno lepo na tistih, ki imate malenko svetlejšo polt in bi rada nekaj čim bolj nežnega in neutralnega.